Dobar dan, moje ime je Miran Fabijan, sam Kajina borec in 18. decembra bom nastopil na UFC 15. Moj nasprotnik je borec afriškega porekla Ndobi Kande. Gre za levičarja, izvrstnega borca, močen zadnji direkt, močna zadnja noha, predvsem nevaren high kick. No, jaz se s tem ne obremenjujem, sem vesel, da mi je pač Zlatko pripeljal nevarnega borca. Imam še toliko večjo motivacijo za trening. V glavnem pripravljam se tukaj v Ukrajini. Zjutraj treniram boks, popoldne treniram s fantami K1. Zadnja dva tedna se odpravljam v Slovenijo, ki bom opravil zaključne priprave z mojim kondicijskim trenerjem in s trenerjem z Muay Thai Darjetom iz Jakša Combat Teama. Priprave potekajo super, tako da 18. decembra lahko pričakujete Mirana na 100% in Ndobi Kande lahko pričakuje zelo, zelo nevarnega nasprotnika, lahko pričakuje 9 minut agresije v primeru, da ne bo padel prej. Tako da, se pravim, pridite, pogledajte in jaz vam obljubljam, da boste odšli domov zadovoljni. Glede na to, da je moj nasprotnik levičar, smo sam game plan pripravljeni na to, da se bomo non-stop gibali v desno stran. Začenjali z zadnjim direktom, začenjal zadnji obrt, začenjal zadnjim kolenom, zaključavo s krošejami. Konstantno presiral, tu ste tako že navajeni, da ko prije Miran v ring, da prije presirat, Miran ko pride v ring, se prije pretepat, iskat nasprotnika, iskat, se trudi, da bi nasprotnik padel, tu mislim, te agresije ne bomo spustili. Skratka, pričakujem eno super borbo in mislim, da dober rezultat ne more izostati in prav tako ne more izostati, da bi zadovoljil publiku. Jaz osebno, ko me čakam Tivoli, ko me čakam polno dvorano, ta pesem, ko jo slišim, ko grem gor, to publiku, ko jo čutim, ta feeling, ki mi da ta Tivoli, mi ne da nobena druga dvorana na svetu. Tako da res odštevam dneve, pričakovanje je veliko in upam, da se zberete v čim večjem številu, da prijeste podpret mene, da prijeste podpret ostale borce, da prijeste podpret to organizacijo, ki mislim, da 18. decembra bo tu eden najboljših športnih dogodkov v letu 2011 v Sloveniji. Nasprotnik je zelo nevaren z vso levo stranjo, z levo roko, z levo nogo, z levim kolenom, gre za zelo kompletnega borca. Njegove slabosti so mogoče v tem, da je malo lažji. On se bori na 77 kg, jaz bom 77 kg, naslednji dan bom par kilogramov težji, tako da mislim, da bi se z presingam in se z mojim močjo udarcu bi moral tu prevesiti tehnico na mojo stran. Skratka, ne pričakujem nič, ampak vse bom naredil zato, da ga ne dobija nokautiram pred koncem tretje runde, ker sem videl, ko dam tem UFC sodnikom odločitev njihove roke, ta zmeraj bedna, tako da moram potem nokautirati v ekstra rundi. Zdaj se bom potrudil, da do ekstra runde ne bo prišlo in zaključil borbo prej. Tako da Ndobiju bi rad sporočil, da 18. v ringu lahko pričakuje Mirana Fabijana. Vse si je na YouTubeu dobro pogledal, kaj to pomeni. To pomeni zelo, zelo agresiven borec, močen borec, borec, ki išče nokaut in borec, ki ponavadi nokautira. In publika je ponavadi zadovoljna in jaz verjamem in obljubljam, da tokrat ne bo nič drugače. VFC 15 v decembrskem spektaklu ponuja borbe po pravilih MMA in K1. Nastopilo bo tudi 5 Slovencev, Štrucelj, Čorčip, Kosednar, Fabijan in v boju za šampionski pas Bor Bratovž. 18. december, Hala Tivoli ob 19. uri, decembrski spektakl, VFC 15.